Sprostimo telo in um. Vodena meditacija za sproščanje telesa in uma. Dobrodošli v vodeni meditaciji, ki nas bo popeljala v globoko sprostitev, kjer bomo doživeli čudovit občutek miru ter občutili učinke meditacije. To je čas, ki ga namenjamo le sebi. V tem trenutku se le sprostimo ter si dovolimo, da doživimo ta trenutek. Varni smo, vse je v redu. Le zaupajmo ter se prepustimo tej vodeni meditaciji. Udobno se namestimo. Lahko sedimo ali ležimo. Telo naj bo čim bolj pretočno. Vkolikor sedimo, poskrbimo, da je hrbtenica poravnana. Roke položimo v naročje z obrnjenimi dlanmi navzgor. Vkolikor ležimo, se uležemo na hrbet. Poskrbimo, da je hrbtenica poravnana. Roke mirno položimo ob telo, dlani odpremo ter obrnemo navzgor. Noge razmaknemo v obliki črke V. Vse to nam omogoča boljše kroženje energije v našem telesu. Imamo popolno kontrolo nad svojim telesom ter umom. Če bi se želeli vrniti v budno stanje, le odprimo svoje oči. Globoko vdihnimo in izdihnimo. Ponovno globoko vdihnimo ter izdihnimo. Pri vdihu se nam trebuh dvigne, pri izdihu pa spusti. Vdih, izdih, vdih, izdih. Le dihajmo
vsak v svojem ritmu. Pazili bomo, da skozi naš um še vedno potujejo misli. Ne obremenjujmo se s tem. To je popolnoma normalno in v redu. Zaupajmo, da se bodo tudi naše misli počasi umirile. Ko se bomo osredotočili na svoje dihanje, manj misli bo. Globoko vdihnimo in izdihnimo. Občutimo, kako vdihnemo svež in čist zrak, izdihnemo pa težak ter umazan zrak. Vdihnemo dobro in čisto energijo, ki nas poživlja ter zdravi. Izdihnemo pa vse, kar nam ni všeč. Izdihujemo vso napetost, vso bolečino, vse skrbi, v strah in napor. Izdihnemo vse, kar je slabo. Začutimo, kako naše telo postaja vse lažje in lažje. Naše telo se čisti ter samo zdravi. Le zaupajmo ter se prepustimo te čudoviti energiji, ki teče po našem telesu. Energiji, ki nas zdravi, energiji, ki nas čisti. Še bolj občutimo to svežo in poživljajočo energijo. Energijo, ki kroži po našem telesu. Dihajmo globoko in mirno.
da se popolnoma umirimo ter sprostimo. Vdihnemo in izdihnemo. Z vsakim naslednjim vdihom in izdihom se poskušajmo še bolj umiriti ter še bolj sprostiti. Sproščajmo se vse dotlej, dokler ne bomo občutili popolne sproščenosti ter notranji mir. Počutimo se sproščene ter mirne. Naše noge so popolnoma sproščene. Vse mišice na naših nogah so sproščene ter umirjene. Občutek popolne sproščenosti se širi na naše boke in na naš trebuh. Občutimo to sproščenost. Cel naš osrednji del telesa je popolnoma sproščen in umirjen. Občutek napetosti popolnoma izginja. Vdih in izdih. Se kot val širi na naše roke. Naše roke postajajo popolnoma sproščene in umirjene. Vse mišice na naših rokah so popolnoma sproščene. Vdih in izdih. Mir in sproščenost se širita na naša ramena. To čudovito energijo. Občutimo, kako so naša ramena popolnoma sproščena in mirna. Odvrgli smo vse skrbi in vso težo, ki so jo naša ramena nosila.
Začutimo to olajšanje, začutimo to svobodo. Zdaj je celo naše telo še bolj sproščeno. Vdih in izdih. Naš vrat je sproščen. Naša glava in vse mišice na njej so popolnoma sproščene. Vse je mirno ter sproščeno. Ta mir in sproščenost kot val zajameta naš um. Naš um je popolnoma umirjen ter popolnoma sproščen. Zavedamo se tega občutka popolne sproščenosti in umirjenosti. Začutimo to globoko sproščenost ter notranji mir. Ki preplavlja celo naše telo ter naš um. Naše telo in naš um sta zdaj popolnoma mirna. Vse je v redu prav tako, kot je. Začutimo to zdravilno energijo, energijo v svojem telesu. Energijo, ki nas poživlja in zdravi. Uživajmo v tem trenutku. Uživajmo v tej čudoviti ter neprecenljivi izkušnji. Lepo in prijetno nam je. Ta trenutek nam ni potrebno popolnoma nič storiti. Le uživajmo in se sproščajmo ter zdravimo. To je le naš čas in zaslužimo si ga.
To smo mi. Le še bolj se predajemo tem čudovitim občutkom miru ter popolne sprostitve. Uživajmo ter zaupajmo in se predajmo tej zdravilni energiji, ki teče skozi nas in nas zdravi. Naj ta zdravilna energija dela za nas. Zgodi naj se točno tako, kot se mora. Točno tako, kot je najbolje za nas. Mi se le prepustimo, zaupajmo, ter se popolnoma predajmo. Naše besede so besede ljubezni. Naša dejanja so dejanja ljubezni. Naše misli so misli ljubezni. Naše besede so besede ljubezni. Naša dejanja so dejanja.